sem Olga Bezenšek Lalič, sem kandidatka socialnih demokratov in kandidiram zaradi tega, ker smatram, da ženske s svojim znanjem, s svojim sposobnosti moramo participirati v politiki Slovenije. Gre za pogum, vsekakor pogum, zaradi tega, ker ženske poleg vseh obveznosti, ki jih imajo v službi doma, še so, se opogumljamo v politiki, kar je prav, ampak naš delež tega, kar mi prispevamo, pa mora biti tudi mora biti zaznan in tudi mora biti slišan in viden. Mislim, da bomo s svojimi znanjem, svojimi kompetencami in strokovnimi in življenjskimi izkušnjami prispevali k temu, da politiko naredimo boljšo, naredimo mehkejšo, brez različnih mnenj in konfrontiranju teh mnenj, ampak z lepo besedo, s kulturo govora, nagovora, sodelovanja.